Hodim po ulici, na kateri se je nekoč fotografiral mali Saramago. Prepoznam jo po vzorcu tlakovcev. Črno-bele kocke v vsakem predelu mesta pletejo skrivni zemljevid nahajanja. Valujejo, se križajo, razcvetajo, romboidno ponavljajo, rišijo različno široke geometrijske vzorce, posnemajo lilije ali so sive in zgolj grbinasto izstopajo iz pločnikov. Pri cerkvi fotografiram portret Sofije de Melo. Ko se zadiham do gradu, sedem na njene vklesane stihe in se upiram severniku. V peklenskem gobcu se vrtinči val, iz katerega vzhajajo ustnice, bolj žgoče od boke da inferno. Odkrivam prostore in z njimi slavim mrtve, ampak mogoče je prav ta gospodična, ki zapisuje pri sosednji mizici pesnica, s katero bi lahko spregovorili, če bi znali jezike druga druge. Ali tisti glasbenik, ki igra kitarske solaže na dolgem pločniku z odprtim kovčkom, morda bi lahko skupaj zapela eno od pesmi, ki jih poje v svet. Ali pa ta ženska, ki je varnostnica v galeriji, dneve se sprehaja po sobah s simbolizmom in doma, prav tako kot jaz, kuha, pere, pometa, prezračuje, pospravlja in ima jutranje uvide pri prvi kavi, preden se potopi v rutino. Znašli smo se v istem mestu, zdaj le vsi krasno živi. Strmimo v slike in kipe in knjige, ki so jih ustvarili mrtvi. Kot duhove jih spuščamo v svoje vsakdanje samote. Potem se spomnim, da nisem še nič brala. Sežem za knjigo. Pozabila sem jo. Na mizici. Vzel mi jo je Pessoa iz Brona.